Anatomija. 37,2 trilijonov celic, med njimi 200 različnih tipov, 100 bilijonov kožnih, 127 milijonov mrežničnih, 129 milijonov paličastih, 6 milijonov stažičastih. Včasih imamo dušo, nihče ne ves čas zase. 100 bilijonov nevronov v možganih, ki zbojeni na dan sprožijo dovolj elektrike za prižig sijalke, okoli 60 tisoč smiselno urejenih misli na dan, 1 milijon bilijonov bitov shranjenih informacij. Obstajajo prostori srečanja, ometani ali samo zlepljeni skupaj s krpankami, preprogami namesto sten, prahom v sklepih namesto hrustanca in vetrom pod vrati. Ne premikaj se. 60 milijonov senzorčnih receptorjev, 1000, ki omogočajo von, pri tem nos zazna 50 tisoč različnih vonjev, 96 milijonov, ki omogočajo vid, pri tem ima oko resolucijo 576 megapikslov. Z vidika večnosti ni pomembno, ali v tem svetu, drug ob drugem s tem telesom, ali kakim drugim. V trenutka izbrati stališče, zbrati praznino in čakati. Srce, 115.200 srčnih utripov na dan, po življenjski dobi predočilo 1,5 milijonov sodov krvi, po zaradi lastnega električnega pulza utripalo še izven naših teles. Nekoč se bo poravnal čas, morda le v strahu ali v vznemirjenju otroštva, včasih v presenečenju starosti. 6 litrov krvi, dovolj železa v njej, da bi naredili žebelj dolžine 7,6 cm, 42 bilijonov krvnih žil, 30 trilijonov rdečih krvničk. Čustva so v tem telesu, ki ne obžalujejo preteklosti. En organizem absorbira drugega, skozi raztrgano, razrezano, opraskano kožo, ki dovoljuje ciklične, ponovne in ponovne vbode. 206 kosti, 300, ko se rodimo, 640 mišic, 360 sklepov. Makrosvet odgovarja mikrosvetu, nekje v oddaljenosti drugih mest. Gube, ker je bila nekoč ravnina, obračanje k sebi v interesu lastne rešitve, ustvarjanje telesa iz besed, iz nič. 23.040 izdihov na dan in enako število vdihov, 100 izgubljenih pramen las na dan, 800 ml iztečenega znoja na dan, na tisoče besed, zavijanje besed po telesu, bičanje telesa, konture nerodnosti, prostor, neusklajenost in porast hrupnih podob. Razvozlati, podaj roko, za 1000 pogovorov, če to raje tišino. Vsak dan srce proizvede dovolj energije za 32 km dolgo vožnjo tovornjaka. V povprečni življenjski dobi napolnimo 2 bazena sline, 23.000 litrov. Naš nezverižen DNK z vsemi celicami je zmožen daljave od Zemlje do Plutona in nazaj. Naši prsti lahko čutijo stvari manjše od 13 nanometrov. Naše ustnice so 100-krat bolj občutljive kot blazinice na prstih. Potrebujemo. Očitno. Vendar očitno potrebuje nas tudi iz nekega razloga. 100.000 kemičnih reakcij se zgodi v naših možganih vsako sekundo. Naše kosti so 5-krat močnejše kot jeklo. Povprečno izrečemo okoli 4800 besed na dan. Povprečno v življenju 2 tedna namenimo poljubljanju. Živčni impulzi čez naše telo potujejo okoli 90 metrov na sekundo. Tečejo med lučmi in izginemo skozi vrata. V kupu suhih listov se pokrivamo z vejami in mirno čakamo, da pride čas. Naša povprečna življenjska doba je 2 milijardi 475 milijonov 576 tisoč sekund. V tem času izgovorimo v povprečju okoli 123 milijonov 205 tisoč 750 besed. Se ljubimo 4239 krat. In zgolj nekaj več kot 70 tisoč celic umre v vašem telesu ob poslušanju poslednjega verza. Rosi Luksemburg. Saditi akacije v puščavi, prihajati in odhajati, ne reči ničesar, odrasti brez sramu pred temo, oblačiti si oblačila,
usta uporabljati za govor, spuščati bele zavese nežnosti, ne reči ničesar, soočiti se z oblaki in pritisniti ustnice na nebo Bruslja, na nebo Ljubljane, na nebo Grožnjana, na nebo Prage, na nebo Lizbone, na nebo Berlina, na nebo Uppsale, na nebo. Drseti pred realnostjo, z ustnicami, drhteti in dehteti, na uho pred spanjem.